V tem testu vam v bistvu res nimamo zapovedati ničesar takšnega, kar vi ne bi že vedeli oziroma vsaj predvidevali. Hilux je namreč klejni terenec v pravem pomenu besede, standard. Dokazal se je že prav vse posod po svetu, v Aziji, v Afriki, v Južni, Severni Ameriki, bil je na Severnem polju, na ekspedicijah tudi po Antarktiki, na reliju Dakar, dokazal se je na bojnih poljih na Bližnjem vzhodu in dokazal se je tudi že kot povsem neuničljiv. Vi vse to že veste, ampak veste kaj? Nič se ni spremenilo s to zadnjo prenovo in tudi v prihodnje se nič ne bo spremenilo. So nam zagotovili. Hilux mora ostati klejni terenec, ker je v bistvu eden redkih, ki je ostal klejni terenec. Tako da če še mi podležemo tej mehki pick-up podočnosti, potem tega segmenta ne bo več. Tako da Hilux bo ostal Hilux za vse večne čase, to garantiram. Novost pa je to, da je ta Hilux dobil večji motor. 2,8 litrskega namesto samo 2,4 litrskega. To pomeni, da ima zdaj po novem 150 kW moči, ne pa več 110 kW moči. In turbinski polnilnik ima večje lopatice. Kako se to kaže v praksi? No, ta Hilux v praksi zares impresivno pospešuje. Ko voznik odločno pritisne na tisto desno stopalko, ta orjak, ta velikan zares pospeši. Ampak v običajnem prometu tega res ni potrebno. Večinoma bo voznik pritisnil na to desno stopalko zelo nežno, zelo počasi, kajti moči je več kot dovolj. In to pomeni, da se bo avto ves čas premikal z minimalnimi vrtljaji, recimo tam 1000, 1500 do 2000 vrtljajev in največji navor ima že pri 1600 vrtljajih, ga pa je za kar 500 Nm. Takšno moč je zahtevala konkurenca, ki dela te terence bistveno močnejše in tudi Toyota se je temu prilagodila, je pa pri tem naredila tega Hiluxa enako učinkovitega v primerjavi s prejšnjim 2,4 litrskim dizelskim motorjem. In tudi v praksi porabi okoli 9 litrov dizelskega goriva. Po teh enostavnih podeželskih slovenskih cestah smo se mi vozili s celo nižjo porabo okoli 8 litrov. Torej, več moči, ampak ta moč bistveno ne vpliva na denarnico in pa na izpuste. Seveda tudi po zaslugi AdBlue tekočine in pa sečninskega katalizatorja. Dobil je tudi novi samodejni menjalnik, po novem ima 6 prestav, ampak poleg te tehnike je ta novi Hilux postal tudi bolj šminkerski, se pravi bolj takšen, kot ga želijo tisti, ki ponovadi takšen veliki pick-up vzamejo za to, da ga bodo vozili čistega. To so seveda tisti kupci, ki zadaj na keson ne bodo natovorili recimo drv ali pa balsena ali pa europalete. To so kupci, ki bodo tja zadaj naložili enduro motorje, jetskije, gorska kolesa in podobne športne rekvizite. Ali pa z avtomobilom kaj vlečejo, recimo počitniško prikolico, gliser ali pa še kaj drugega. No in na tem mestu naj povem, ta Hilux zmore vleči 3,5 tone. Hilux je s prenovo postal tudi bolj udoben, bolj cestni, bolj vsakdanje prijazen. V tej kabini je tudi za 1 decibel tišje, če seveda ne navijete teh novih zvočnikov priznane blagovne znamke. Ampak seveda, terenci so se pomehkužili, konkurentje so se pomehkužili in nekaj tega pomehkuženega značaja skuša dati tudi Hilux. Ampak samo nekaj, samo en ščepec. Namreč kupci Hiluxa, tipični, tradicionalni kupci Hiluxa, v bistvu tega ne iščejo. Zato Hilux mora ostati grob, velik, divji, robat, rohneč. Mora ohraniti 30 cm oddaljenost od tal, serijsko. Mora ohraniti možnost bredanja po 70 cm globoki vodi. In seveda
Hilux mora imeti listnate vzmeti. Pa saj smo vam že na začetku povedali, to je Hilux, takšen kot mora biti. Nič se ni spremenilo in nič se ne bo spremenilo. Zato se pri takšnem avtomobilu ne sprašujemo, ali bo zmogel. Seveda bo. Glavne dileme so predvsem povezane, kakšen bo ta keson. Ali bo recimo takšen neobdelan, ki bo z leti postal pobuškan, lahko pa ta keson obdate s plastiko. To bo pomenilo, da boste ga lahko bistveno lažje očistili. Naslednje vprašanje je, ali boste te robove zaščitili, da boste lahko tudi kaj naložili, naslonili sem gor. In potem se morate vprašati, ali boste ta keson pokrili z rolojem ali pa s trdim pokrivalom. Lahko se odločite, da boste sem gor namestili nosilce za prevoz koles. Profesionalni mojstri bodo sem gor namestili cevno konstrukcijo. Lahko se seveda odločite, da sem zadaj date plastičen zabojnik. Lahko seveda ta zadnji keson kar zaprete ali pa sem zadaj date počitniško hiško in se odpravite na popotovanje. Boste tukaj zadaj imeli samo kuhinjo, šotor pa na strehi. No, to so tiste prave dileme lastnikov takšnih terenskih pick-upov, takšnih terenskih potepuhov. Ampak seveda Hilux ni za vsakogar. Zato Toyota vsem tistim, ki bi želeli te terenske robatosti imeti le za vzorec, ponuja več različnih SUV-jev. Naprimer Highlanderja ali pa RAV4, ki je zadnjo prenovo dobil tudi priključno hibridno verzijo, se pravi možnost, da baterije napolnimo preko kabla.